Zdravo, moje ime je Grega in kot gospod učenik učim učno uro stare šole. Stara šola je edina učna ura v našem muzeju, pri kateri gospod učenik pričaka otroke že takoj ob njihovem prihodu v muzej. To pa zato, ker je ta učna ura namenjena našim najmlajšim obiskovalcem. To je otrokom iz prvega in drugega razreda in pa predšolskim otrokom. Nahajamo se v naši garderobi. Tukaj se skupaj z otroki pripravimo na našo učno uro iz starih časov. Fantje dobijo take letalovnike, ki si jih z gumbi zapnejo seveda na sprednji strani. Dekleta pa dobijo predpasnike oziroma oblekice. Te se zapnejo z gumbi na zadnji strani, kar pomeni, da si morajo dekleta druga drugi pomagati. Imajo pa tudi take letrakce, ki si jih morajo zavezati na hrbtu. Ko so vsi otroci enkrat oblečeni, se skupaj odpravimo v učilnico. Velik del učne ure stare šole je namenjen temu, da otroci spoznajo, kako izgleda naša stara učilnica. Preselili smo se namreč več kot 100 let v preteklost in šola bo zato izgledala malo drugače. Tukaj v naši učilnici je veliko stvari, ki jih otroci danes v svojih učilnicah ne vidijo več. Zato se o njih pogovorimo in jih primerjamo med seboj, da otroci lahko vidijo, kakšna je razlika. Ker se nahajamo v letu 1900, na steni še vedno visi zemljevid Avstro-Ogrske monarhije. Na tabli lahko vidite zapisan današnji datum, 17. Rožnik. Rožnik je staro slovensko ime za mesec junij. Poleg table vidimo portret Franca Jožefa, cesarja iz tistih časov. Poleg njega pa je na steni tudi križ. V tistih časih je bil verouk namreč še obvezen predmet v šoli. Ena izmed stvari, ki jo otroci v našem muzeju najbolj pričakujejo, so šolske kazni. O njih se pogovarjajo že v šoli in vsi nestrpno pričakujejo, ali bo kdo izmed njih pri pouku kaznovan. Učilnica v tistih časih ni imela kota z igračami ali s šolskimi risbicami, imela pa je kazenski kot. V tem našem kazenskem kotu se nahajajo tri različne kazni. Kazen, ki je vsem otrokom najbolj znana, je klečanje na koruzi. Vsak poreden otrok je bil lahko poslan v tale kot in je moral klečati na koruzi. Naslednja kazen je oslovska klop. Na oslovsko klop so se morali poredni otroci usesti in pa potem brati šolske postave. Lahko eno večkrat, lahko pa kar vse, odvisno od tega, kako poredni so bili. Danes je ena izmed najbolj pogosto rabljenih kazni v šoli podpis staršev. Starši domov dobijo beležko, v kateri piše, kaj je otrok naredil narobe in spodaj se morajo podpisati. Dobrih 100 let nazaj je bila kazen malo drugačna. Starši domov niso dobili beležke, v katero so se morali podpisati, ampak otroka z oslom na hrbtu. Ta kazen je imela še drugo plat, in sicer, da so otroka z oslom videli čisto vsi ljudje, mimo katerih se je sprehodil domov iz šole. Tako o njegovi porednosti niso bili obveščeni samo starši, ampak tudi vsi, ki so živeli v njegovi vasi. Vsak učenik pa je imel v tistih časih tudi šibo. To je sicer veliko raje uporabljal za to, da je kaj oddaljenega pokazal, če pa so bili otroci res poredni, jo je brez pomisleka uporabil tudi za to, da je katerega izmed njih kaznoval. Ni pa v stari šoli vse v kaznovanju. Pridni otroci pogosto za spomin dobijo spominek pridnosti. Če pa so zares pridni, jih gospod učenik skoraj vedno opiše tudi v zlato knjigo. Ko se otroci spoznajo z učilnico, napoči čas za to, da pričnemo z učno uro iz starih časov.